Zakaj? Vemo v Sloveniji, da je 6000 zoofilov prijavljenih na forumu. Zakaj se jih ne preganja? Zakaj je zoofilov toliko? 6000! Zakaj vemo, da se dogajajo pasji boji? A veste, koliko mučenja je to? Zakaj se še vedno dogajajo? Zakaj jih ne preganjate? Ljudje služijo na ta račun po 50000 evrov na dan. Zakaj se ne preganja tih zločincev, ki uprizarjajo pasje boje? Stop zoofiliji v Sloveniji, zahtevam stop pasji boje v Sloveniji in zahtevam pregon ljudi, ki mučijo živali v Sloveniji. Ker so tudi one slovenske državljanke, če tako gledamo. Prijavljene živali pa nasploh. In ja, prav ste slišali, to ni ameriški film, pasji boji se dogajajo tudi v Ljubljani. Da, tukaj zraven nas, skoraj da pri sosedu. In kaj je to, zakaj je to, ker so totali zakoni tole malo čudni. Zato, ko ne znajo enega pravega zakona skupaj spraviti. Pa kdo je vse to zraven umešanje? Tile naši politiki, VURS, vsi lobiji. Zakaj? Zato, ker je gnar vmes umešan. Zakaj se lahko pasji boji dogajajo? V pasjih bojih je veliko gnarja umešanega. In če je veliko gnarja zraven, se pač to malo zamiži. Sam mi ne bomo več dolg mižali. Jaz imam pa sporočilo za gospo Vido Čadonič Špelič. Zakaj ignoriraš? Zakaj ignoriraš naše klice, naša pisma? Zakaj ignoriraš mučenje živali? Ti je težko premakniti rit iz stolčka in rešiti žival. Je delo, ki ga upravljaš, pretežko zate. Si nesposobna, imaš preveč denarja, pa ne vidiš problemov. Mi probleme vidimo. Ti bi nam pa je lahko pomagala. Začni delati. To zahtevamo od tebe. Strožje ukrepi in strožje kazni za mučenje živali. Tudi živalske policije še zmeraj ne vidimo. Kaj čakaš? Ne čakaj, delaj. In od zdaj naprej naših klicev nimate več pravice ignorirati. Zapomnite si, od zdaj naprej se vašim nesposobnim inšpektorjem ne pustimo več, kajti mučenje in zanemarjanje živali prizadane našo dušo in naša duša je zdaj jezna. In nikoli več, da ne slišimo prekletega laganja, da so za psa zagotovljeni minimalni pogoji, ker vsi vemo, da niso. Tako je! Minimalnih pogojev ni! Niti nočemo več poslušati neumnih izgovorov, da je žival trpinčena samo zato, ker je lastnik socialno ogrožen človek. Povej mi, Vida, se ti zdi dopustno otroka pustiti brez hrane, vode in v snegu, brez prijateljev, če bi bila mama socialno ogrožena? Povej! Če torej ne veš, kaj je to pravica do življenja, nič hudega. Pripravljeni smo ti pomagati, ker mi vemo, da pogoji, v katerih nekatere živali živijo, niso niti minimalni, niti niso zadostni za normalno življenje. In še nekaj, gospa Vida in jaki živalski inšpektori, s tem, ko ne pomagate, prispevate k kriminalu in umorom in si zaslužite kazen zaradi množičnega genocida, ki se izvaja že desetletja. Tako je!